Kakšne punce iščete? Osnova je višina, da pod 75. Jaz se boh ni zabimala od dekleta, pa tudi če so super, ampak pač tako je. Ne? In nad, tudi nad 75. Mislim, bi bila ful bolj vesela, če bi bila okoli 77 na gor. Vitke, pač da se zna gibati, da zna hoditi, da vladati pač ta prostor piste, ne? In nek svoj osebni pečat, se pravi etiket. Ja, meni je bilo všeč, vesela sem, da sem prišla v drugi krog, ne vem pa, zdaj nam pa še sporočijo, pa sem malo nervozna. Zdaj se skupaj. Nisem pričakovala, no, da bo tukaj medijal. Ste si to dobro s tebo? Ne vem, no, za casting tako, nisem navajena, tako recimo, nekaj novega, v redu.